Na jugovzhodnem delu Piranskega polotoka se nahajata veliko in malo jezero v Fiesi. In sicer veliko jezero ima vodo brakično, ker je povezano z umetnim kanalom z morjem, medtem ko malo jezero, ki je koncem hudourniške doline, ima pa tudi sladkovodne izvire. No, obe jezeri sta zavarovani kot naravna spomenika, po eni strani zaradi nastanka, saj sta opuščena glinokopa, kot tudi zaradi bogatstva življenja.